je vaš komentar na to, da protikorupcijska komisija preiskuje oziroma preučuje delovanje Avkona tudi na pobudo gospoda Pahorja? In ali je današnja razrešitev nadzornega sveta DARS-a mogoče malo kontrodarec temu, da pač so jih dali kot nobe? To jaz ne vem. Prvič ne vem, da jih preučuje, drugič mislim, da ta, ki bi preučeval, bi verjetno moral biti vendarle urad. FBI, ne, to je posebno preiskovalni urad, ker tam ima preiskovalne možnosti, če že. Ne. Tako da nimam pa podatkov v zvezi s tem. Se, no to vprašanje je na to, potem še predsednik znaš. To, kako pa je zakonom, ki predvideva preoblikovanje oziroma spremembe na področju upravljanja, bo agencija sploh še ostala, bo bila bistveno okrnjena, kaj bo njo in kaj bo ta zakon naredil? Zakon bo v konceptu nared do konca tega meseca. Predvsem je vprašanje sodelovanja posameznih upravljalcev javnega premoženja, zlasti kapitalske deleže države. Tu imamo tako agencijo kot kapitalsko, tudi kapitalsko družbo in pa slovensko in gospodinjsko družbo. Tu bo treba sodelovanje verjetno poenotiti in omogočiti optimalnejše gospodarje. Zdaj, kakšna bo pa struktura tukaj, če bo sprememba struktura upravljanja, kar bo vredno morala biti, lahko vpliva potem tudi na drugačno kadar, ki se stalo. Je pa preuranjeno v tem nekdobno razpravo. Znači, ali prava Avkona še zlupa vaše zlupanje? Če uživa vaše zlupanje? To je preuranjeno reč, tako da počakamo še vsaj nekaj. Vse sogovornika boste z nami še naslednji teden.